staré stredište poslanske skupine, glede okoljnih možnih potencijalnih kandidatov za funkcijo viceguvernerja Banke Slovenije. Zdaj, mi smo z obema kandidatoma imeli v poslanski skupini pogovor, kot je naša odločitev temelji na razgovoru in na zaključkih tega pogovora. Zdaj, kar zadeva kandidata doktorja Dolenca, nas je na tem razgovoru presenetilo stališče, da je regulacija nadzor nad bančnim sistemom preostr, bi moralo biti to bolj pohlapno. Zdaj, naša prizadevanja v poslanski skupini, v stranki, gredo v popolnoma nasprotno smer. Vse zadnje bančna kriza, dokapitalizacija bančnega sistema in ugotavljanje odgovornosti zahteva zaostritev nadzora nad ravnanji Banke Slovenije, pa seveda tudi nad drugimi poslovnimi subjekti v tem segmentu. In tudi to, da Banka Slovenije na nek način nasprotuje reviziji računskega sodišča za poslovanje, sodi v to razčiščevanje in seveda umestitev ali pa povezavo nadzorstveno znotraj vseh sistemov, tudi Banka Slovenije v tistem delu, kjer je to možno, ne more biti nobena izjema. Zdaj, naša odločitev je na poslanski, da damo prednost kandidatki gospe Vodopivec Jean in pač s tem sporočilom smo šli tudi do predsednika, in to sem to tudi predstavil. Kar zadeva poznavanje strokovne reference, neko širino, tu pri kandidatih dejansko ni nobenih problemov, problem pa je stališče enega, pa pogled enega izmed predlaganih kandidatov, ki je v popolni koliziji, v popolni opreki s tistem, kar so bila naša vsa dosedanja prizadevanja glede odgovornosti, transparentnosti in drugih stvari znotraj bančnega sistema. Hvala.